Ja, veliko, veliko lepega govori človek, ne moreš mu oporekati. Lahko ga povprašaš, kaj je delal v Argentini, ko so morili ljudi in ko je tam vladal en protiljudski režim. Tja, navadno so narcisoidni ljudje nevarni, eni so akutno nevarni, drugi so takšni, da se na njihov račun delajo smešnice. Vi pa ugante, ali imamo tudi mi kakšne podobne ljudi v Sloveniji. To je pameten možakar, jaz ga cenim. Mogoče mu bo smeh zginil z obličja, ko bo prevzel, če bo, predsedovanje komisiji. Bomo videli. Ja, lepo je videti naju oba, ko se smejeva. Ne? Ponavadi se nam smeh zamre takrat, ko si stisneva roke, ampak jaz se svojim nekdanjim prijateljem ne odrekam tako enostavno. Ja, to je precej okrutna slika za zelo pametno damo. Jaz sem jo spoznal v Berlinu, ko sem bil ambasador in se mi takrat, ko še ni bila na vrhu, pripisoval močne voditeljske sposobnosti. Mogoče edina prava državnica ta čas v Evropi.